Predstavitev vozila BMW 218D Active Tourer letnik 2016. Sprednji odbijač je dobro ohranjen, z manjšimi površinskimi praskami na spodnjem delu odbijača. Pneumatika in platišče spredaj levo v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2019. 6,1 mm profila. Prak na levi strani je odlično ohranjen, nepoškodovan. Pneumatika in platišče zadaj levo v dobrem stanju. Platišče ima površinske praske, pneumatika pa je letnik 2019. 6,2 mm profila. Celotno podvozje vozila je odlično ohranjeno, nepoškodovano. Spredaj levo, manšeta, vzmetenje ter ostale komponente v odličnem stanju, kot tudi spredaj desno, manšeta, vzmetenje ter ostale komponente v odličnem tehničnem stanju. Pneumatika in platišče spredaj desno, v dobrem stanju, platišče ima površinske praske, pneumatika pa je letnik 2019. 6,5 mm profila. Prak na desni strani je odlično ohranjen, nepoškodovan. Pneumatika in platišče zadaj desno v zelo dobrem stanju, platišče ima površinske praske, pneumatika pa je letnik 2019. Še 4,9 mm profila. Zadnji odbijač je dobro ohranjen z manjšimi površinskimi poškodbami na spodnji strani.